Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu. Mislim, da se slišno, ne? Se nas ne veliko odkud. Torej, lepo pozdravljeni v mojem imenu. Kot je razvidno iz samega naslova, vam bom predstavila v svojem prispevku vpliv sprememb v gospodarski politiki, lokalne potrebe po izobrazbi zaposlenih in seveda posledično tudi na prilagajanje obstoječih in ustanavljanje novih šol na področju Zasavja v obdobju socializma. Prvo obdobje, to je prvih 5 let po drugi svetovni vojni, ko je industrializacija potekala strani države, državno vodeno in centralno organizirano, je država urejala med drugim tudi šolstvo in sicer z različnimi odloki, ki pa niso bistveno vplivali na spremembe šolstva, razen mogoče to, da je bila v tem prvem obdobju ukinjena meščanska šola in pa nekateri krajši tečaji strokovnega izobraževanja. Zato se je ohranjalo predvojno izobraževanje, kar pa je bilo za Zasavje povsem sprejemljivo, saj se potrebe po strokovnem znanju niso bistveno spreminjale. Tako so se ohranile obrtne šole, ki so še vedno izvajale pouk v prostorih osnovnih šol in pa seveda tudi poučevanje se bistveno ni spreminjalo. Izjema je bila samo rudarska šola in sicer zaradi tega, ker je imela svoje lastne prostore že iz časa okupacije, čeprav njeni začetki segajo v leto 1905. Takrat je namreč Štajerski deželni šolski svet izdal odlok o ustanovitvi 5-letne rudarske nadaljevalne šole in sicer na pobudo domačinov. Šolo je dobivala subvencija od države, od lokalnih oblasti in pa od trboveljske premogokopne družbe. Tudi ta šola je gostovala v prostorih osnovne šole. Učenci, ki pa so uspešno končali to šolanje, so se lahko zaposlili kot kvalificirani delavci pri rudniku, imeli pa so možnost nadaljevanja šolanja za jamske nadzornike na šoli v Celju. Šola je v času okupacije doživela prvo organizacijsko spremembo in sicer postala je 3-letna. Dobila pa je tudi svojo lastno ustanovo, tako imenovano šolbarake. V letu 1942 pa je nemški okupator ustanovil še eno rudarsko šolo in sicer v Zagorju in sicer zaradi tega, da bi usposobil dovolj ustreznega kadra za pridobivanje zadostnih količin premoga za vojaške potrebe. Obe šoli v tem obdobju sta delovali pod okriljem rudnika oziroma pod nadzorom nemške okupacijske uprave. Rudarski šoli, ukinjeni ob koncu vojne, sta nadaljevali s poukom že jeseni leta 1945. Zaradi potreb povojnega rudarstva pa sta vpisovali še oddelek kovinarske in elektrostroke. Leta 1947 se jima je pridružila še šola v Krasniku in sicer samo za dobo 3 let. Šole so v pedagoškem pogledu spadale pod Ministrstvo za šolstvo oziroma prosveto. Njihovo ustanavljanje, delovanje in ne nazadnje tudi sama izgradnja s potrebami razvijajočega rudarstva in pa seveda tudi od pristojnega ministrstva. Tudi v kasnejšem obdobju je organiziranje samih rudarskih šol vezano in pa tudi financiranje na organizacijske in pa zakonske spremembe. To traja vse do ukinitve te šole leta 1992. Rudarske šole, oziroma lahko rečemo, da od leta 1968 po združitvi ene same, sedež je imela v Zagorju, na to združitev pa je vplivala združitev rudnika Trbovlje-Hrastnik z Zagorskim rudnikom. In ta šola, oziroma že njene predhodnice, so se vse od leta 1945 srečevali s problemom vpisa učencev, saj se lokalni otroci niso množično odločali za ta poklic, ne glede na šibko socialno stanje takratnih družin. Zaradi tega med šolajočimi prevladujejo otroci iz pretežno kmetijskih predelov Slovenije, vojne sirote,
Vse do ukinitve šole pa iz manj razvitih predelov Jugoslavije, lahko rečemo kar Bosne in Hercegovine. Zaradi tega že leta 1948 na osnovi sklepa uprav zasavskih premogovnikov ustanovijo dva internata. In sicer prvi internat je deloval v Trbovljah do leta 1968, drugi internat v Zagorju pa je deloval do leta 1983, ko so vojence preselili v novo zgrajeni dijaški dom rudarskega šolskega centra v Hrastnik. Šola je kot poklicna šola izobraževala za poklic rudar, to je bilo troletno šolanje, in pa za poklic rudar-kopač, to je bilo dveletno šolanje. Od leta 1981 pa še za poklic rudarskih tehnik, kar je bilo povezano z uvajanjem usmerjenega izobraževanja in novih vzgojno-izobraževalnih programov. Temu so potem sledile še organizacijske spremembe šole. Šola je postala tost delovne organizacije Zasavski srednješolski center Miha Marinko in kot taka je potem delovala do leta 1990, ko se je tako, kot vse ostale šole v centru, ponovno osamosvojila. Temu je sledila potem še ustanovitev njene pravne naslednice, to je Srednje šole za rudarstvo in geologijo, še vedno s sedežem v Zagorju. Po letu 1950 pa so se v Zasavju začele pojavljati potrebe po pestrejšem strokovnem izobraževanju in sicer to je potekalo vzporedno z ustanavljanjem novih tovarn. Zato in pa tudi zaradi potreb delavskega upravljanja je postopoma začelo preraščati v družbeno samoupravljanje, kot tudi sprememb v šolstvu so začeli ustanavljati nove šole. Prvo bistveno spremembo je strokovno izobraževanje doživelo leta 1967, to je zakonom o srednjem šolstvu, ki je vse poklicne šole poenotil oziroma jim dal formalni status srednjih šol. Ta zakon je tudi razlikoval periodično in pa celoletno organizacijo pouka, ter tako začel v bistvu zmanjševati vlogo nekdanjih mojstrov. Največje spremembe pa so potekale po letu 1974, to je v tako imenovanem procesu usmerjenega izobraževanja, ki naj bi poenotil oziroma dal neko splošno izobrazbo na srednji stopnji, hkrati pa poudaril produkcijsko vlogo samih šol. Kljub sprejetju leta 1981 ta zakon o usmerjenem izobraževanju Slovenija ni v celoti realizirala. Tako je na primer pri poklicnem izobraževanju še naprej nudila možnost izbora za različne strokovne smeri že pri vstopu na srednjo šolo. Ni pa ji uspelo zmanjšati praktičnega izobraževanja. Ta minus so poskušali potem nadoknaditi v dobi pripravništva, vendar pa delovne organizacije te naloge niso bile niti pripravljene, niti sposobne prevzeti. Eno prvih šol, vezanih na to potrebo, ki se pojavi po letu 1950, ustanovi strojna tovarna, potreba po večjem številu kvalificiranega kovinarskega kadra, ki pa ga ni dajala rudarska šola, ker je imela v bistvu samo eno smer kovinarjev. No in zaradi tega leta 1952 delavski svet strojne tovarne ustanovi industrijsko-kovinarsko šolo STP. Še istega leta jo potem potrdi tudi vlada Ljudske republike Slovenije in pa pristojna inštitucija. Ta šola je najprej imela prostore, ki so bili v lasti rudnika Trbovlje-Hrastnik in seveda niso ustrezali potrebam izobraževanja. Zato in pa zaradi naraščanja interesa otrok, lokalnih otrok za kovinarsko stroko, sta potem regionalni okrajni in pa republiški sklad za gospodarske kadre financirala izgradnjo nove šole, nove stavbe za teoretični pouk. Zemljišče pa je dala sama tovarna, pripravili so pa dijaki sami v sklopu uradniškega dela. Novo zgrajena stavba je bila potem namenjena, izročena svojemu namenu leta 1959,
V 60-ih letih pa je pridobila še dodatne prostore za tako imenovane šolske delavnice. Šola je izvajala redni 3-letni pouk z zaključnim izpitom, organizirala pa je tudi številne tečaje za pridobitev internih kvalifikacij zaposlenih. V letu 1964 pa je Delavski svet strojne tovarne industrijsko šolo preimenoval oziroma preoblikoval v poklicno šolo druge stopnje s praktičnim izobraževanjem, zaradi tega, ker se je pojavila potreba po kovinarjih v širši družbeni skupnosti. Šola je postala javna vzgojno-izobraževalna inštitucija, izobraževala je tudi za potrebe drugih delovnih organizacij ter po programih, ki so spadali pod ostale šole izven lokalnega okvira. Najpomembnejšo spremembo šola doživi leta 1982, ko se pod to delovne organizacije strojne tovarne poveže s srednjo tehniško in pa strojno in pa elektrošolo v enoten TOS, to je srednja šola kovinsko-strojne usmeritve Trbovlje. Od leta 1983 delujočo zopet v sklopu tega zasavskega srednješolskega centra Miha Marinko. Istočasno pa se spremeni tudi sam status šole. Šola postane poklicna šola z rednim 3-letnim skrajšanim programom ter srednjim 3-letnim in 4-letnim programom. Leta 1984 pa je uvedla še tako imenovani nadaljevalni program. Šola je izobraževala tudi izven svoje ustanove, imela je dislocirane enote, naprimer pri Vzgojnem domu Radeče, izobraževala in organizirala je tečaje iz dela in obdelu za celotno zasavsko regijo, koncem 80-ih let pa začela že uvajati tudi nove programe za različne tehnične poklice. Status srednje šole je ohranila tudi po letu 1990, torej po ukinitvi centra in po preimenovanju v srednjo strojno šolo Trbovlje. Sporedno s vsemi temi spremembami pa so potekale spremembe tudi v organiziranju in poslovanju podjetij, kar pa je sprožilo potrebe po ekonomsko izobraženih kadrih. Teh v Zasavju praktično ni bilo, saj je bilo tovrstno znanje omejeno le na osnovna vedenja, ki so jih dobivali otroci v predvojnih šolah. Nastali problem so najprej poskušali reševati s tako imenovanimi gospodarskimi šolami, žal pa neuspešno. Zato so si vodilni v Zasavju prizadevali za ustanovitev ustrezne strokovne šole, to jim uspe leta 1956. Takrat Okrajni ljudski odbor Trbovlje izda odlok o ustanovitvi ekonomske srednje šole. Njeni ustanovitelji se menjajo sporedno s političnimi spremembami kraja, medtem ko organizacijske spremembe potekajo v skladu z zakonodajo. Nekih tudi vidno, najpomembnejša pa je bila izvedena leta 1975. Kot vidimo, se tudi tu združita dve šoli, in sicer ekonomska šola se poveže s gimnazijo v enotno šolo, delujočo v sestavi šolskega centra Trbovlje. Ta center je bil konstituiran leta 1975 in naj bi uresničil dolgoletne težnje regijskega izobraževanja šolam in pa tudi enake pogoje vsem šolajočim v regiji, hkrati pa omogočili hitrejše prilagajanje potrebam združenega dela. Proces je potekal zopet v duhu usmerjenega izobraževanja, potrdil pa se je leta 1981 s ustanovitvijo srednje šole naravoslovno-matematične in ekonomske usmeritve Trbovlje. Tudi ta šola je delovala v sklopu centra. Za ekonomsko šolo po vsebinski plati to ni pomenilo nobenih bistvenih sprememb, ravno tako pa tudi ne leto 1990, kot center razpade, šola pa še naprej ostane povezana z gimnazijo, pa čeprav pod drugim imenom. Ekonomska šola je leta 1956, ko je bila ustanovljena, gostovala v prostorih osnovne šole Trbovlje. Že pri vpisu se je zaradi uspešne obveščenosti osnovnošolcev vpisalo v prvi letnik 66 otrok iz kmečkih in delavskih družin.
Interes za šolanje se je nadaljeval tudi celotno kasnejše obdobje delovanja te šole, omogočila pa ga je med drugim tudi preselitev v prostore gimnazije, šolskega poslopja v dogovorjene prostore, kajti v tej stavbi, ki imate na fotografiji, še danes delujeta v bistvu obe šoli pod enim imenom. Visoko število šolajočih, poprečno jih je bilo letno okrog 250, pa je bilo pogojeno s neposrednimi potrebami delovnih organizacij po tem kadru, kakor tudi zaposlenih, ki so sami čutili potrebo po dodatnem ekonomskem izobraževanju. Zato je šola poleg rednega izobraževanja organizirala tudi dopolnilno izobraževanje, takrat imenovano izobraževanje iz dela, v sodelovanju s delovskimi univerzami. Uspešno delovanje šole se je nadaljevalo tudi v obdobju samostojne Slovenije. Osamosvojitev Slovenije in spremembe v družbeni ureditvi so vplivale v negativnem smislu na spremenjeno vlogo zasavskega gospodarstva v novo nastali državi, posledično seveda na potrebe po izobraževanju. Nastala situacija je zahtevala hitro odzivno šol. Tako je na primer ekonomska šola začela uvajati prenovljene programe, prilagojene novim poklicnim standardom. Srednja šola, srednja strojna šola, danes imenovana srednja tehniška in poklicna šola Trbovlje, uvajati nove in posodabljati obstoječe usmeritve. S tem se je proces zmanjševanja šolajočih sicer upočasnil, ni pa se zaustavil. Pri srednji šoli za rudarstvo in geologijo pa vidimo nagel upad šolajočih, ne glede na to, da so uvajali nove programe, ampak sam razpad Jugoslavije in s tem v bistvu baza tistih otrok, ki so jih privabljali v to rudarsko šolo, je bila izgubljena z razpadom države. Poleg tega pa tudi same težave v rudarstvu pripomorejo k temu, da se število otrok še zmanjšuje. To je tudi razlog, da je bila šola skoraj po 100-letnem delovanju dokončno ukinjena. Nasledila je pravna naslednica srednja šola Zasavje, ki se je poleg tega, da je uvedla povsem nove programe za poklice v drobnem gospodarstvu, obvezala, da bo izvajala tudi iztekajoče programe svoje predhodnice. Kljub veliki fleksibilnosti vodstva zasavskih srednjih šol, pa zasledimo naglo upadanje šolajočih, zlasti v zadnjih desetletju. To je tudi razvidno iz teh tabel. In sicer razloge lahko iščemo v šibkejših generacijah, v nezanimanju otrok za te navedene obstoječe programe, predvsem pa slabše pogoje za zaposlitev v lokalnem okolju. Hvala lepa za pozornost. Iskrena hvala, gospod Hacin. Če imam bilo kako vprašanje, najkar vprašal, došli predstaviti. Jaz bi vprašal glede usmerjenega izobraževanja, ki je bilo določeno takrat, če se spomnim, da se uravnava tudi število glede na potrebe gospodarstva in da je gospodarstvo zastopano prek, ne vem, prek SIS-ov. Ja. Samo upravni interes. V praksi, če se mogoče kje dosledili? V praksi obstajajo podatki o zaposlovanju teh otrok v podjetjih, v lokalnem okolju. In v bistvu mi nekje do leta 1980 in malce čez se ti šolajoči otroci dobijo službo v lokalnem okolju. Zdaj, da je bila ta potreba taka, v narekovajih bomo rekli, zaposlovali so pač vse, vemo, da je potem socializem pač sprožil problem prevelike zaposlenosti ljudi. Ampak šolajoči otroci so v podjetjih dobivali tudi štipendijo, to pa je tudi pomenilo, da so potem v končanem šolanju si lahko zaposlili v teh tovarnah. Ampak iz podjetja so javili potem recimo za naslednjih 5 let? Veste kako, jaz lahko povem konkretno za primer rudarske šole. Rudarska šola je rabila toliko in toliko kadra. Ker šolajočih otrok v Zasavju ni bilo, je šla šola in pa vodstvo rudnika v Bosno in Hercegovino na posamezna najrazvita področja,
tam so naredili reklamo, obljubili so jim štipendijo, ne samo obljubili, dejansko so jim potem to štipendijo tudi dali in ti otroci so se potem preselili v internate rudarske šole. Po končanem šolanju so oni dobili tudi službo pri nas. In v bistvu, na primeru rudarske šole, jaz sem tam namreč tudi v 80-ih letih poučevala, zato vem to iz prve roke, je bilo to recimo eden izmed razlogov velikega doseljevanja ljudi iz ostalih republik v Zasavje okolje. Dejansko so dobili službo, ker so se kadri število potrebnega kadra javljalo na šole. In tudi v pisci ste videli tam 1989, so te številke kar precej visoke. Po leta 1991 se je to popolnoma za rudarsko šolo ne, ukinem se, za rudarsko šolo je postal velik problem zato, ker je razpadla Jugoslavija. Mi nimamo dotoka otrok, ampak bom rekla, tako na rekovajih so sreča o tem, ker so tako rudnike začeli zapirati. So v postopku zapiranja in je dejansko še problem tega kadra, ki je zdaj zaposlen. Tako da ta šola je pač bila odpisana glede na gospodarske potrebe. Pri kovinarski šoli, ne vem, se sem zelo na hitrco nekaj zadnja tabela dala, je problem kovinarjev. Teh ne ravno več v Zasavju, ker je strojna tovarna kot gigant kovinske industrije v bistvu samostojni Sloveniji propadla. Šola se rešuje pa zdaj na te načine, da opisuje druge programe, recimo avtomehanik, računalničari, torej sodobnejše programe. Tukaj nimajo več klike. Tukaj ne da tovarna potrebo, ali pa privatniki, po številu izobraženih, ampak se pač otroci odločajo na osnovi svojih lastnih odločitev. Tako da zdaj se to ne pokriva več. Šolajoči in zaposleni se nič več ne pokraša v lokalnem okolju, kot se je to dogajalo v času socializma, ampak morate vedeti, da ste pač mlajši, takrat je bila dogovorna ekonomija, takrat je bil zaprt ekonomski trg in pa trg je bil usmerjen na Balkan, torej v Jugoslavijo. Mogoče čisto Miha Malinko se je poimenovala še po smrti njegovi, ne še za časa življenja. Strojna tovarna je bila tudi nekaj časa imenovana Miha Malinko za časa še njegovega življenja. Takrat, v času socializma, to ni bilo problem, se smo imeli tudi osnovno šolo Josip Broz, pa je živel še, tako da takrat, ali pa Titovo velenje je bilo še pred smrti, po smrti. Drugač pa ni bilo to problem v tistih časih, da ne bi poimenovali jih po Miha Malinko je bil pač Drbovčan. Še? Še bi spala. Ja, jaz imam eno vprašanje, koliko je bilo na tej šoli deklet, ali so bili izključno samo fanti? Katera šola sprašuješ? Na teh, bom rekla, tehničnih... Takole, rudarsko šolo. Bomo začeli s rudarsko šolo. Na rudarski šoli so bili do leta 1981, ko se začne uvajati poklic rudarski tehnik, sami fantje. Ko se začne uvajati poklic rudarski tehnik, je bila odskočna deska za izobraževanje naprej, so se začela popisovati tudi dekleta. Na tehnični šoli se začnejo popisovati, ne na kovinarski šoli, to je treba ločiti, mi smo imeli kovinarsko šolo, jaz sem kovinarsko predstavljala, na kovinarski šoli deklet praktično ni, ampak ko se leta 1961 odpre pa tehniška šola, tudi strojna, pa potem kasneje elektrosmeritve, tam imamo pa tudi prva dekleta, ki številčnosti zdaj ne moramo odgovoriti, ampak to je to. Drugačno slika je pa na ekonomski šol, tam prevladujejo pa dekleta, so pa fantje v manjšini. Vprašali sem namreč zato, ker nepodobna zgodba, recimo je na Ravnah, ki je bila metalurško-industrijska šola, čisto tovarniška šola. Zdaj moje ugotovitve so, da so bile te šole zelo potrebne, ker so sicer v železarno prihajali ljudje iz podeželja, dosti nevajni teh hitrih strojev in je bilo izredno veliko delovnih nezgod. In s tem, ko so oni uvajali vse te mlade fante, najprej izobrazili v metalurško-industrijski šoli, so jih usposobili, da so po 3 letih lahko že delali za stroje. Potem pa v 60-ih letih so vse ljudje v našem okolju imeli, ugotavljali, koliko je na razpolago
zniževala so stroške in zelo dobro so želela prodati, ampak ta dobiček, ki ga zdaj imenujemo dobiček, ta sredstva so pa vlagali nazaj pa javno dobro. To pa je razlika za zdaj še. No, pa glede deklet lahko rečem to, nekaj troške se iskali, prinesel ta problem zaposlovanja mladih deklet, reševanja ta način, da so pa odpirali tako imenovane ženske tovarne, kjer ni bila potreba po izobrazbi, ampak po pridnih rokah in pa po sposobnosti teh deklet, da so se priučile za tist, bom rekla, delček procesa, ki so ga pripravili. To so recimo peko, listca, jutranka, to so te ženske tovarne, vsaka pa se naučila en del delovnega procesa, zato so jo usposobili in lahko se je zaposlila že pred 18 letom. In to se je začelo v 60-ih letih. Hvala lepa, gospod Hacin. Malo na sicer cajt preganjamo, kar v miru zadnji.